Torej, tudi mladi so otroci svojega časa. In tudi ti mladine, ki so v cerkvi, ki sprejemajo naše ponudbe, tudi ti mladi, ki čutijo, da jih Bog kliče v svojo posebno službo, bodi si kot duhovnike ali redovnike, tudi vsi ti so otroci svojega časa. To imajo veliko dobrih lastnosti, pa tudi pomanjkljivosti. Tako kot starejši človek, se mi zdi, tako, če zlasti gledam nazaj, kako je bilo takrat, ko sem jaz bil pred tolikimi leti vzgojitelj teh mladih, ki se pripravljajo na duhovništvo v Ljubljani. In če primerjam sebe, kako je bilo takrat, ko sem sam bil študent, se mi zdi, da je veliko razlika v tem, da so zelo navdušeni, pa izredno zaupljivi, kar mi nismo bili. Po drugi strani pa morda je ena slabost teh mladih v tem, da so nestanovitni. To je na starejše ljudi se lahko zanešeš, če ti nekaj obljubi, če ti nekaj reče, če se zmenita za določeno stvar, ali za delo, ali za kakšno drugo reč, to je starejši človek, to drži svojo obljubo, svoje besede kot lekaj. Medtem ko tukaj, glede tega pa se mi zdi, da so mladi zelo, zelo torej nestanovitni in tudi labilni. Tako, da se težko odločijo za trajne obveze. Drugače pa to gotovo ne marajo, mladi ne marajo kakšnih torej, ali dolgih predavanj, dolgih pridig, ne. Pač pa torej, radi se pogovarjajo in meni se zdi tudi zelo pomembno, to je, da mladim nudimo priložnost, da se v cerkvi udejstvujejo.